Pozdravljeni vrtičkarji, danes vam bom pokazal, kako pravilno sadimo maline. Za nasad malin smo zemljo najprej prerahljali, nato smo malinam dodali kompost. Domač kompost je nujen za dobro uspevanje malin, namreč maline imajo rade bolj organsko zemljo. Kompost pa jih hkrati tudi ščiti pred boleznimi in je to hkrati vir mikroorganizmov in hrane. Ker smo ugotovili z analizo, da v naši zemlji manjka kalija, smo dodali še kalijevo gnojilo. Vse skupaj smo nato z rahljalnikom ukopali v zemljo. Ker se naš nasad malin nahaja v težjih tleh, je potrebno v tem primeru oblikovati grebene. Grebene oblikujemo zato, da voda hitreje odteka in da se v območju korenin, malin, voda ne zadržuje. Greben naj bo visok najmanj 20 cm in pa širok nekje 90 cm, do približno 1 meter. Na ta način bomo poskrbeli, da bodo maline bolj zdrave. V lahkih peščenih tleh oblikovanje grebena ni potrebno. No, za maline je potrebno postaviti opore, primerne opore. Mi v našem primeru smo izbrali kar smrekove kole, visoke 2,5 metra. Pol metra smo zabili v zemljo in pa predhodno smo dodali še tele prečke. Prva prečka se nahaja približno 60 cm od zemlje, ta druga pa 1,60 m nad zemljo. Te prečne opore služijo temu, da na njih napnemo žice. To pa zato, ker imajo maline, določene sorte malin, večje stranske poganke. Maline smo sadili naprej pripravljen greben. Sadili smo jih na sadilno razdaljo 50 cm. Ker so sadike vzgojene v loncih, smo jih sicer vseeno posadili 5 cm globje, da se bodo lažje ukoreninile. Ker so pač sadike vzgojene v loncih, jih lahko seveda take sadike presajamo tudi izven tistega optimalnega časa, ko niso olistane, tako se bodo naše maline lepo urasle in bodo tudi lepo uspevale. Za zastirko smo uporabili agrotekstil. Agrotekstil bo v zemlji preprečeval razraščanje plevela, hkrati pa bo pomagal zadrževati dovolj vode, ki jo maline potrebujejo. Na sadilni razdalji 50 cm smo zarezali zareze, skozi katere smo potem potegnili poganke malin. Po sajenju smo napeli tudi žice, ki so v razdalji 90 cm. Prvi in zadnji kol smo tudi sidrali in s tem poskrbeli, da so se žice primerno napele. Vkolikor pa bodo žice popustile, imamo tudi napenjalce žic, s katerimi bomo poskrbeli, da bodo žice vedno dovolj napete. Moje ime je Primož Brezovec, veseli me, da letos vrtnarimo skupaj.